Z obnovo še zadnjega dela te državne ceste bodo v Šentrupertu prišli še do druge vpadnice v središče občine. Ta tretja etapa je pravzaprav še najbolj enostavna. Prva etapa je šla skozi samo naselje Slovenska vas, druga etapa je imela most, ki je bil, bom rekel, tudi zalogaj. Tretja etapa pa je pravzaprav po ravninskem delu in se zaključuje pri tabli Šentrupert, je tudi najcenejša. Stala bo namreč manj kot 300 tisoč evrov, od tega bosta šli dve tretjini iz državne, približno tretjina pa iz občinske blagajne, se bodo sočasno zgradili še pločnik. S tem bodo Slovensko vas povezali Šentrupert varno in primerno tudi za pešce. Izvajalec, ki je bil izbran na javnem razpisu, ki ga je razpisal DRSI, pa je podjetje Rekon. Obnova državne ceste je bila sicer nujna ne le z vidika varnosti, ampak tudi zaradi razvoja turizma, pravi župan. Glede na to, da preko te vpadnice prihaja v deželo Kozovcu večina turistov, je ta naložba izjemno pomembna tudi zaradi same dostopnosti dežele Kozovcev in tudi ugleda, če tako rečem, te turistične destinacije oziroma naše atrakcije, ki jo imamo. Obnova vpadnice, ki so jo razdelili na tri faze, je stekla že leta 2010, nato pa so se dela zaradi finančne krize in s tem povezane luknje v državni blagajni ustavila. Druga faza je tako stekla šele leta 2015, tretja pa včeraj. Sporedno že potekajo dogovori, da obnovimo cestišče tudi od same table Šentrupert, se pravi od zaključka te tretje etape do trga v Šentrupertu. To načrtujemo, da bo zaključeno ravno tako do konca maja in s tem bo celotna cesta skozi Šentrupert, ki se potem naveže na Prelesje, popolnoma prenovljena, rekonstruirana in tudi bistveno bolj varna za promet. V Slovenski vasi pa država načrtuje izgradnjo krožišča, ki naj bi pripomoglo k varnejšemu in hitrejšemu vključevanju na državno cesto Trebnje-Sevnica.